Republikanski kandidat Donald Trump se je ostro odzval na nedavno lajanje demokratske kandidatke Hillary Clinton. Mi, republikanci, smo kultivirani ljudje. Mi ne poznamo sovražnega govora in nikoli ne lajamo. Ste kdaj slišali republikance, da bi nekoga lajal? Niste ga slišali. No, zdaj pa tule poslušajte, kako ženska laja. A ste slišali, kako laja? Ka ena trapasta histerična čivava. Obama ji reče glas, ona pa zalaja. Ne moreš verjeti, kakšna disciplina, upam, da je poškoda bila. Hillary, glas? Tu je laje zelo agresivne psice. Poznam ena Hillary na Floride, dobermanka, ma ne seže niti do kolen. Tu je lajanje, ki opozarja na stiska. Dajmo jo v zavetišče.